donna immobile, qual più narvento, muta d'accento e di pensiero. Sempre una mobile, leggiadro viso, i pianto e riso e di pensiero. Sono forse zappini, professor! Zapplaste se gospa! Iado Bordan, tu chi è per provina sdelicatessami? Kaj, koliko je ura? Tri četrt meta govedina, ja? Zaplaskajte, gospod. Kaj sem vedela? Ta prostor so začeli prodirati kozmični žarki. Zahvaljujem se vsej izbrani družini za ta veličastni aplauz. Vse vi ste velik umetnik, pa čeprav skromni, si zaslužite. Ne, gospod admiral, vi ne razumete, moja žena ne mara špagetov, zato prosim, da mi čim prej popravite avto. Zakaj? Zato, ker me srbi leva noga. Opravičilo. Žal sem ga izgubil. Petek. Strinjam se. Ne, sobota. Leta 4827 bo prvi maj v soboto. Vesala sem celo poletje. Hodimo je po gladkem parketu in to je zelo eleganten. Moji čivački bo se potakavali. Tak, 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 tak. Namenjen. Narodna reč. Rada bi prijavila motnjo.
ta prostor so začeli prodirati kurni žrtvi. Seveda, bom povedala doktorju. Kaj pa tole? Kaj pa tole? A ste slišali? Reče potnik na železniški postaji. Pa reče potnik, eno povratno vozovnico, prosim. Pa reče potnik. Ne, pa reče, a veste, on ta prodaja vozovnice, pa mu reče, ja kam? Pa reče potnik, ja nazaj sem vendar, saj sem rekel povratno. Jaz pa kar se nam zmeraj zmeni drisko. Jaz sem striktno za tabele in pri tem ustajam. Kaj te kam? Jaz sem nevrolog, doktor Hoffman, to pa je doktor De Silva, ki se bo pridružila naši ekipi, da bi nam po svojih najboljših močeh pomagala, da se bomo počutili bolje. Jaz se počutim nevarno dobro. Jaz pa se ne počutim, ne tako, ne drugače. Kaj pa tole, ste slišali, reče pacijent, reče doktorju, gospod doktor, kar naprej mislim, da sem kokoš. Pa reče doktor, ja, mu reče doktor, ja, občasno se pa to že dogaja. Pa reče pacijent, mu reče, ja nekaj več kot eno leto. Pa reče doktor, ja, zakaj pa niste že prej prišli k meni? Pa reče mu pacijent, ja sej bi, pa mi žena ni pustila, je rekla, da rabimo jajca. Zdaj se mi če dosmeje. Gospa je primer Turetovega sindroma. Neobvladljivo trzanje, pačenje, poudarjene bliskovite kretnje, vulgarno šaljivost, Izvajno zdaj. Možno je delna kontrola s haldolo. Ne maram haldola. 8 mg na dan pa ne pomaga. Vam, da imate pred malo me. Jaz bi raje že imela kot ponorila špela. Raje bi plesala in pela in raje bi klela, pičko mata, kurva, jebi se. Raje bi plezala po zidovih in po zraku letela. Tako je bi letela. Gospa danes še ni dobila svojega haldola. Profesor, kaj bo novega? Rada bi prijavila motno, ta prostor so začeli... Joj, doktor! Skupaj sestra Mary, ki se sredi vsega tega trudi, da bi ohranila mirno kri. Doktor, nekaj strašnega se je zgodilo. Ta prostor so začeli podirati kozmični žalke. Pojedli smo vse tablete. Ja, potem ste bili pa pridni, pohvale vredno. Glejte, na pladnju je bilo 6 rožnatih, 4 bele, 7 kapsul, 4 opale. Doktor, samo za trenutek sem obrnila hajlet. Zaradi Rebeka. Rebeka, zgodi se. Doktor, te sem. A zdaj le? Kje ima poševnik? Mislim, da je zunaj na vrtu. Doktor, te sem.
doktor De Silva, znate na pamet kakšno romantično pesem o naravi v letnih časih? Niti ene. Sestra, ne vi znate samo otroške. Profesor, ej, jaz bi komod za... Ampak ne potrebujemo arije, potrebujemo pesem, poezijo. Lahko bi začel s Prodano levis. Profesor, počekali boste na vrsta. Doktor, pesem, pesem. Sestra, kaj sem že zadnjič? Ne, isto ni bilo dobro. No, razvrstite se. Boš stara, siva in zaspana dremuckala ob ognju, odpri tole knjigo in počasi beri in sanjari o pogledu mehkem, ki si ga nekoč imela v očeh teh lepih in o njihovih globokih sencah. Koliko jih je ljubilo trenutke tvojega veselja in lepota tvojo, iskreno ali z lažjo ljubilo, a samo nekdo je ljubil lepot, nemirno dušo tvojo in žalost tvojega venečega obraza. In pa se sklonil je ob tebi, ko se sklonil je ob tebi... Bravo, doktor, bravo, bravo, bravo! Pisam, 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 kako sem plesala, plesala, plesala. Videla samo nebo in zvezde, in se je šumljalo, šumljalo, kako je šumljalo. Običajno je strašno nerodna. Ure in ure poriva levo roko v desno nogavico, v desno rokavico in desno nogo v levičino. Polna je celebralnih in mentalnih defektov. Ko pa zapleše, ostane zbrana in usklajena vsega. Pridi sem, Rebeka. Ja, kako si pa spet oblečena? Rebeka se zna oblečiti, a ne sestra. Kot manekenka. Profesor Peluso je zračunal, profesor, pridite sem. Povejte, doktor De Silva, kaj ste dognali v zvezi z Rebekinim načinom oblačenja? Glede, Rebeka si vsak dan obleče 8 komadov različnih oblek, od nogavic do jopice. In glede na vrstni red, kako se to naredi, da si jih lahko obleče na 39 milijonov različnih načinov. Sestra bo porabi vsak dan pol ure, da je obleče tako, kot je treba. Pa se mlada dama zaveda, da bo 1. maj leta 8721 v soboto. Ja, mislim, da ne, profesor, ampak hvala za to in napisano informacijo. Pa še zgrabi to profesor, mladi dama. Profesor, počekaj, tu ste na vrsto. Profesor zna zapeti arije iz 4835 oper. Dobro, veste, da jih je natančno 4853, pravičujem se, profesor. 4853. Tako lepo držite. Gospa Berger, voha vse, kar voha mu mi tisočkrat bolj intenzivno. Krati zaznava še tisoč vonav, ki za nas sploh ne obstaja. Tako vam povem, da ste si noči za večerjo in solato, kateri je bil namestil kisa, limonov sok, še nekaj voham, da vam je malo neprijetno in ne veste, kako bi se obnašali. To pa ne bo držalo. No, pa še nekaj voham. Doktorja Hoffmana ni pravde, da se mi pustila sprejeti. No, seveda je poleg akutnega voha prisotne tudi precej fantazije. Sestra vas je delegirala. Za njo je doktor Hoffman edini zdravnik na svetu. Veste kaj, za kazen ne boste dobili večerje. Še povohati je ne boste smeli. Voha mi bi nadaljavo. Lahko vam povem, da bo skupaj ta vrata. Vsak hip vstopi poševni. Kdo je očarov ukradel očala? Daj se bojo nekaj te svinarije! Poham vaša očala, poševni. Vendar nočem zadožiti krivca. Čala vam je ukradel profesor Caruso. Rebeka bi priznala, ne sestra? Naslednjič boste dobili tri! Nova pacijent? Nova zdravnica? Nova zdravnica je poševni, ja. Tale gospod, ki mu pravimo poševni, ima poškodbo srednjega ušesa, posledica Parkinsonove bolezni. Je pa edini v tem pajzlu, ki je pri zdravi pameti. Naredili smo močala samo malo poševno. Na okvirja smo pritrdili dva štaleča podaljška, na nje pa privezali dva binglja, kot neke vrste vodna pehnica. Po njih poševni vidi, kdaj stoji po konci. Tako da ima zdaj poševni tri bingle namesto enega. Pa še hudane. In ta poželenja vredna dama, zakaj je prišla? Ste vsi tukaj, me slišite? Tukaj. Me slišite? Doktor De Silva je prišla k nam s fakultete za psihologijo,
da bi raziskala možni učinek psihoterapije na rehabilitacijo bolnikov. In po domače, doktor, bi se temu reklo kako? Doktor De Silva išče odgovor na določeno strokovno vprašanje, doktorat dela. Gospa še ni doktor. Je, hoče biti dvojni. Ne, vezme, tako je lahko dva doktorja in samo ena gospa. Ja, doktori so pametni, znajdejo se. To pomeni, da bo doktor De Silva dneve preživljala z nami in nas opazovala. Enega pa si bo izbrala za predmet svoje študije. Rebeko, naj gospa, ki želi postati dva doktorja, Rebeko. Ja, ste to vi, gospa? Gospa Hilombrand, iz srca pozdravljeni. Lep dan, krasno poletje, ali ni? Mačarsko, kar ponovat, ne? Ne, imate mortadelo. Ne, še vem, 10 dek Mačarske, ja. Ne, očitno. Otroški klobuček, premehan za mojo glavo. Primerjajte to posodo s tisto, ki je kolegi nabil. Ne, mogoče. Ta posoda je nogavica. Ne, gospod Martin. To je vaš čevar. Vaš desni čevar. Obujte si ga. A, seveda. Čevar. Obujte si ga. To je moja noga, ne? To pa je moj čevar. Ne, gospod Martin, to je vaša noga. Poglejte, gospod Martin, tako da bo naredila. Čevar bo priložila na tla in utahnila nogo. Niste znova obuti. To je moj čevar. To pa moja noga. Ampak potem še nisem obut. Ta čevar je zame premehan. Bom raje bos. Gospod Martin. Ja? Ali veste, kje ste? Seveda, tukaj. Kje ste bili včeraj? Tukaj. Vedno sem tukaj. Ta tukaj me zasleduje. Ne pusti mi, da bi bil kjerkoli drugi. Kako se počutite na tem inštitutu? V redu, v redu. Študenti so pridni, redno prihajajo na predavanja, spoštujejo me. Vsi so že naredili izpite. Vsi razen vas. Kako se pišete? Nisem vedela, da ste profesor. Ti jaz? Šalite se, profesor. Kaj pa se? To je vendar popolnoma jasno. Povejte mi, prosim. Zakaj postavljate tako čudno vprašanje? Občutek imam, da ne veste, kdo ste. Jaz sem nevrolog, doktor Hoffman. In vi ste moja pacijentka. Meni ste prišli, ker ste zmedeni. Ljudje postavljate čudno vprašanje. Jaz vam žal ne morem pomagati. Lahko pa vas pregledam moj kolega. Je
in otroci? Kje? Vaši otroci, kje so? A ja, v šoli. Oziroma na počitnicah. Ne vem točno kje. So pa na varnem, kjerkoli so. Koliko pet imate? Dva, tri, štiri, pet. Vse veste, kako je s temi rečmi. Otroci so božji dar, ne? Jih nič ne pogrešate? Jih že, če jih je treba. Kaj zdaj? Pogrešate? Jo, kolikor jo. V glavnem ne. Kdaj ste se nazadnje videla? Včeraj. Predvčerajšnjim. Pred enim tednom. Ne. Pred dvema? Pred tremi meseci. Pred 15 leti. Potem pa je skrajni čas, da se znova vidite. To je slaba ideja. Zakaj? Zato, ker gospod Martin svoje žene ne prepozna. Če bi ga spravili tako daleč. Ne prepozna je zaradi svoje bolezni. Na zadnje, ko jo je videl, se je skušal namazati na kruh, misleč, da je margarina. Veste kaj? Moji delikatesi pa ne sprejemamo naročil za klobase po telefonu. Če jih hočete, se boste potrudili in prišli sem. In jih naročili. Predvsem pa zato, ker se je doslej po vsake njenem obisku vznemiril. Hvala, doktor. Prav to sem želela slišati. Pozite, nič konkretnega. Dobro, zame zelo konkretno. Rekel sem samo, da je bil po vsakem njenem obisku potrd zamišljen. Skratka, med vzroki za njegovo bolezen je lahko tudi psihična travma. Doktor Da Silva, to ni norišnica, jaz nisem psihijater. Jaz sem neurolog. Ti ljudje niso psihično bolni, njihove poškodbe so organske, fizične. Vem, ima doktorat iz klinične psihologije. Gospod Martin je zunaj našega dosega. Prepričan sem, da ni mogel izpolniti pričakovanj okolice, staršev, vrstnikov, žene. Bil je premalo pogumen in hkrati prešibak, da bi se uprl, da bi rekel ne. Edino rešitev je našel v umiku. Najprej v alkohol, potem v pozabo, potem v še večjo pozabo in nazadnje v popolno pozabo. Psihoterapija je lahko odločilni element zdravljenja. Tega ne zanikam, ampak vprašanje, kakšne vrste psihoterapija? Koliko pa je? Sami veste, da ne šteta in da je vsak zdravnik prepričan v zveličavnost svoje metode. Ali ni namen vaše raziskave dokazati, da je ravno vaša metoda prava? Da je učinkovita. Za vas ali za pacijenta? Jaz sem odgovoren za te ljudi. Ne mislim vas ovirati pri vašem delu. Ne morem pa dopustiti, da bi kateri izmed njih zaradi vas utrpel škodo. In kakšno škodo bi utrpel gospod Martin, če bi po dobrem času spet videl svojo ženo? Trenutno je v stanju optimalnega ravnotežja, kar odgovarja tako nam, kot tudi njem. Saj nismo tukaj, da bi se borili za ljubi mir. Tukaj smo zato, da bi ljudem pomagali. Da bi pomagali njim, ne pa sami sebi na njihov račun do akademskih nazivov. Pravičujem se, to ni bilo fair. Škoda. Jaz sem mislila, da bo lahko zaveznika. To sva lahko še zmeraj, dokler se zavedate, da ste na tem inštitutu gost. Poglejte, saj sem prišla z neko idejo. Tukaj sem zato, da bom to idejo preverila. In kako nam je to uspe, če mi v okvirih mojega projekta ni dovoljeno odločati po svoji lastni presoji? Ideje so lepa reč. Ampak v praksi se dogaja, kar se dogaja, mi pa samo sledimo dogodkom. Vas niti malo minuta, da bi katerim izmed teh pacijentov pomagali? Oprostite, to ni bilo fair. Glavna žrtev njegove amnezije ni spomin. Glavna žrtev je nekaj bolj bistvenega. Njegova sposobnost za čutenje, ko pravi, da mu je vseeno, je to edina resnica, ki si je ni tisti trenutek izmislil samo zato, da bi nekaj rekel. Ravnodušen je do vsega enako in do ničesar posebej. In kaj to pomeni? Da je vse, kar lahko naredimo, to, da smo tudi mi ravnodušni do njega? Ničesar ni v njem, s čimer bi ga vaša terapija lahko povezala. In to razlog, da ne bi smela prosim sigurno. Kaj pa je pravi razlog, doktor Poznak? Se bojite, da bi meni spilo nekaj, kar se vam že nekaj časa ustrajno izmika? Ali pa imate vse te pacijente za svoje? In se bojite, da bi kateri izmed njih pozdravljen in bi se vrnil v normalno življenje? Oprostite, ne moram reči, da sem to rekla. No so vse karte na vizi. Obljubljam, da ne bom naredila ničesar brez vašega dovoljenja. Prav? Jaz sem doktor Da Silva, nova zdravnica. Radi, da vas pregledam zdaj ali malo kasneje? Tukaj, doktor, malo boljšo ti vrata.
Kakšen gulp imate kot učiteljarki? Oh, je zlemerjeno to. Zelo zanimivo. Ne vidim pa, kaj lahko v zvezi s tem naredim. To je vaša stvar, doktor. Moja dolžnost je samo, da vas opozorim. Jaz bi kar pustil te kozmične žarke na miru. Gotovo so tu že od nekdaj, pa jih prej niste vohali. Ne. Tukaj se je pojavil čuden magnetizem. Nikolo skriži tokov. Tukaj. Če stoji tukaj, bo kam nekaj groznega. Ali veste, da živali zavohajo potres, še prej se zemlja zamaje? Prevzemam popolno odgovornost za kozmične žarke. Zadovoljni? Ne. Če živali zavohajo, da bo gost udarila strela in zanetila požar, pobegnejo. Kaj predlagate, da tudi mi pobegnemo? Na ulice? Vi se morate odločiti. Kaj menite, je dan vaše varno ostati? Odvisno od tega, kaj nam grozi. Meni osebno živčni zlom, gospa Berga. Predlagam, da pustimo kozmične žarke na miru, kot da so nekaj vsakdanjega. Doktor! Kaj to pomeni? Profesor Caruso je rekel, da sem frc frc. Kdaj je to rekel? Danes, včeraj, prevčeraj, vsakrat. To pomeni, da je profesor Caruso poreden. Ko sem bila še majhna, čisto mičkena, mi je umrla mamica. Zadnjica rekla babica. Rekla sem mamica. Umrla mi je mati. Sestra. Kaj to pomeni? Profesor Caruso rekel, da sem frc frc. To pomeni, da dva dni ne bo smeli zapeti nobene arije. Zakaj pa nisi napisal terapiji? Ne maram je. Sem pravljična sestra. Bom najnovejši modi. Zdaj pa hitro na fizioterapijo. Gospa Berger, odpredite, prosim. Doktor ima obis. Jaz raziskujem kozmične žarke. Da potem pa čim prej na fizioterapijo. Ravno kar je čarovnica, da skozi vse štiri stene in stropo delajo kozmični žarki. Pa zmogoče. Jaz sem jih štila, ki grem pred bolj. Gospa Berger. Gospa Martin. Doktor Hofman. Gospa Martin, kaj bo dobrega? Upam, da mi boste vi povedali. Gospa Martin. Zelo malo časa imam, zato bom kar sedla. Gospa Martin, vaš mož se ne počuti dobro. Morali smo mu dati težko dozo spavar. Spal bo najmanj 3 dni. Se mu je stanje poslabšalo? Ne. Se mu je izboljšalo? Tudi ne. Mi ga mislite poslati domov? Ne. Potem ne razumem, zakaj sem tukaj. Jaz tudi ne, očitno ne sporazum. Dobar dan. Sem doktor Da Silva. Vaš mož je predmet moje znanstvene raziskave. Gospa Martin, vaš mož ni predmet. Večina ljudi tukaj ga ima še vedno za človeka. Vaš mož je delnici končuje kosilo. Vsak teden to bo prišel. Gospa Martin, upravičujem se, nujno delo. Gospa Martin, zanima me podrobnosti, kako je vašem izboru. Vi ste edini, ki mi lahko pomagate. Kako se pišete? Doktor Da Silva. Gospodična Da Silva. Doktor Da Silva. No, kakorkoli že. Če namigujete, da je moževa bolezen kakorkoli povezana z mano, bom ta trenutek poklicala advokata in zahtevala tožbo. Gospa Martin. Nihče ne pomisli name. Kako jaz trpim. Jaz vam želim samo pomagati. Pa mu pomagajte. Že 3 leta je tu. Jaz sem prišla pred par ljudi. In pol, pol si bi rekel, daj denar, da to pesmo in se meje, za noge so me pod strop potegnil in so me pomakal v hladen krop, ne, v vroč, kakšen hladen, vroč krop so me pomakal, mislim, v krop. Gospod Martin? Ja. Seveda, to je doktor Da Silva, prijazna zdravnica, ki mi se je šla vse pozdraviti. Kako ste, gospa doktor? S pacienti v redu? Gospod Martin? Doktor Da Silva sem jaz. Šali se, punca! Ti si prodajalka v moji delikatesi, zakaj bi si crmila bel plašč, ha? Dej, ne bod nesravna, postriž, gospe, ne jaz da čaka. To je grozno! Grozno, a ne, gospa, grozno! Na tisoče ljudi je brez službe, ti pa ne moreš dobiti ene dobra asistentka za delikateso. Bom kar jaz postregul. Emmentalec ste rekli, ne? O, Hanska, pa tikle! Doktor, da redite še kaj! Kva smo te izmjerenih bab? Pa še včara mi je spet nekdo sulil! To je nerazlišeno, bomo takoj uredili! Pračujem vas, da ga zdravite. Stani pa se mu izrazito slabša! Gospa Martin, vaš mož je kot človek, ki dela za način, kar mu sproti uhaja. Pred njim se nenehno odpirajo zavajoči prepadi pozabe. Nenehno?
nekaj improvizira svet okrog sebe. Vendar je zanta izmišljeni svet resničen. S tem se je sebi strinjala. Kar se njega tiče, ni nič. Kot vidite, gospa Martin, so nasledina, ki misli, da se vašemu možu da pomagati. Zmeta se med sabo. Jaz ne vem, kaj bi rada. Ali ne bi bili presrečni, če bi se možu stajali izboljšala in bi zavrnil domov? Srečna bi že bila srečna, treba je misliti na. Pravzaprav se mu nikodi nič slabega. Na varnem je tukaj. Absolutno varno, gospa Martin. Gospa Martin, je prišlo do kakšnega dogodka, posebnega, ki bi lahko vplival na njegovo bolezen? Kaj mislite s tem? Ni se zabil z avtom, ni se udaril glavo in ni se zastrupil z gubami. Je prišlo do spora, morda prepira med vama? Doktor, povejte tej mladi dami, da za moževo stanje vsekakor nisem kriva jaz. To se vam da razume samo po sebi. Povejte ji. Brez skrbi, to bomo uredili še danes. Se jo bojite? Povejte ji zdaj. Prav. Cvimalce, oni me je pogledali, ki je bilo zelo eleganten. Tak, tak so potrkavali moji cvimalčki. Jaz se bojam tako pomazal, ti bom glavno potrkala, tata. Vrni mi čevar. In vrtilo se je vrtilo. Vsi me se jebavajo. Ne morejo razumeti, da je med njimi normalen človek. Pa če očala so mi spet sunili. Pa kaj se to sploh vam razlagam? Saj niste nič drugega, kot če je ena navada trčena baba. Cigarete potrebujem. Kam je izginila moja torbica? Jaz ko sem videla samo nebo in zvezda in vrtelo se je vrtelo. Kaj pa tole? Ste slišali? Zakaj imajo ženske en zavoj možganov več kot hude? Zato, da nasirajo po dvorišču. Znorela bom, če taht me dobim cigarete. Kje drugi? Samo v tem prostoru. Ne. Tudi vi vidišite po kotnih hižarkih, vidišite po Drakuli, Nikla in Pudu. Sem tukaj zadnjič. Ste me dolgo čakali. Vlak je bil zamudil, na križišču se je zaletel v avtobus. Ko smo mogli vsi stopati in sem šel naprej peš. Še vedno hrebenel. Po sreči. Po ljubezni. Vsekakor. Po
stvareh, po katerih repenimo vsi na svetu. Čeprav si tega nekateri ne upajo priznati. Kaj ne, doktor? Nekateri imajo drugačne prioritete. Vse, kaj kriva ta frajla. Pa kako lahko sploh zaupate, da počne za stvari, za vašim hrbom? Ker to se ne bi zgodilo, če ne bi... Bilo? Sem pač povedala, kar mislim. Gospod Martin? Gospod Martin, gospod Martin, ne slišite? Pokimajte z glavo, če me slišite. Kakšen dokaz? Nečesa se je prestrašil, to ni noben dokaz. Kakšen pa bi pa še radil? Gospod Martin je šel že skozi toliko faz. In vsaka je prišla tako nenapovedano, da me sploh ne bi čudilo, če to nima nobene veze z njegovo ženo. Tudi jaz mislim, da je nima. Čeprav se ravno pred Peter vdili, da se to ne bi zgodilo, če se ne bi sestal z njo. Jaz sem vseh pogledih na strani doktorja. Popustite, sestra, se z vami ne mislim pogovarjati o strokovnih stvareh. Jaz se pa z vami sploh ne mislim pogovarjati. Sestra. Slušaj, smrkla! Čivalček, kako lepi čivalček? Ulca, veš kaj ti bom naredil? Kaj pa tole? A ste slišali? Ste slišali? Na pločniku sta stali dve moški stoljubi. Ko se mimo prišpancira ena mlada ženska stonoga. Pa reče, da prva moška stonoga, da drugi moški stonogi. Pa reče, Madonca! A si že daj videl takšen par nog. Samo še enega mi to naredi, pa ti bom vsega pod krilo. Pripravljen sem za petni še kašnarje. Začelo bi profesor, počakajte malo, da se druščina oddahne po tem izjemnem umetničnem življenju. Tudi vi si malo odahnite, zdaj ko stojite po konci. Pridite bliže vsi skupaj. Rad bi vam predstavil gospoda Martina. Zdaj pa recite vsi naenkrat. Dobar dan, gospod Martin. Dobar dan, gospod Martin. Kva se mu je pa zgodil? A si moj jezi se poclo, ki je preveč kupcov? Čisto frce. Stopite drug za drugim do njega. Mu ponudite roko in ga vprašajte, kako se počuti. Rebeka, boš ti začela? Dobar dan, gospod Martin. Imate čivalček za me. Rada bi šla na ples. Kaj pa tole? Če slišali? O, sol mio! Poli solane pa solane z mojim nizom. Hitro kaže delikatese, to parka do školič pa vara. Doktor, se ne počutite dobro. Doktor se ne počuti dobro, ker smo izgubili gospoda Martina. Doktor se ne počuti dobro, ker je skupilo, da najprej so mu tablete niso dovolj. Veste kaj, ne bi rad bil naljuden, ampak nekaj vam posebno povedal. Povejte, doktor. 20 let se ukvarjam s primeri te vrste. Ne zanima me bolezen kot odstopanje od normalnosti. Zanima me posameznik, človek v boju za ohranitev identitete v razmerah, ki mu niso naklonjene. Potem se razumela. Midva. Ta pa je dobra. Poglejte, vsak od teh ljudi živi v svetu, ki ga označuje eksces ali deficit. Ampak vsi so zadovoljni. Povejte mi, je kateri izmed vas nezadovoljen? Ne.
Glejte, ali imam pravico, da vdiram v te svetove, ki so po svoje zaključeni in jih poskušam s prevaro ali z nasiljem vrniti v okvire naše normalnosti? Ne, pravica, dolžnost. Če je bolnik srečen v svoji bolezni, ali naj ga poskušamo zdraviti, čeprav bo potem nesrečen? Me sprašujete, ali mi želite povedati? Kako je mogoče, da so moji bolniki relativno zadovoljni, medtem ko jaz, ki sem ali naj bi bil normalen, ne najdem niti trenutka miru, ki ga ne bi takoj skazil dvom o poštenosti in pravilnosti odločitev, ki jih sprejema pri svojih naporih, da bi iz teh ljudi spet napravil nekaj podobnega tistemu, kar sem sam? Upanje, vera, da so stvari lahko boljše. Plemenite besede. Vprašanje, če se jih da doseči z lažmi in zahrbtnostjo. Jaz se ne moram privoščiti filozofskega defetizma. Moram misliti na svoj raziskovalni projekt. In to je rezultat vašega znanstvenega pristopa. Čestitam. Jaz pa bom za doslednost. Malo prej ste predvidili, da zato ne bi se dobila, če se ne bi sestala svoja žena. Sedaj pa sem kriva jaz. Odločite se. Zdaj tako vseeno, nadaljujte svojo raziskavo, izvolite. Hvala. Če nimate nič, da bi nadaljevala za Peko. Za Peko. Kaj pa gospod Martin? Takšen kot je. Zame ni več zanimiv. Do 16. aprila. Je ali ni? A Bog? Je ali ni Bog? A? Kaj to pomeni, a? Je ali ni? Boste ma rekli, da ne veste. Prosim vas, da me nehate maltretirati. To pomeni, da Bog je. Ne vem. Vi ste dokaz. In tale začudeni prodajalec klobas. Česar ima on premalo, imate vi preveč. On se ne zapomni ni česar, vi se zapomnite vse. Ampak vaš vse je tako brezvreden kot njegov nič. Tak paradoks, profesor, ne more biti na ključje. Tako je niti danes lahko zajmava samo Bog. Meni osebno največ pomeni Bah. Kakšen Bah? Vi ste frik. Nisem. Imate spomin, ki požne vse, kar pade van. Vi ste robot. Ne. Kaj ne? Znate na pamet cel telefonski imenik mesta in okolice? To ni nič posebnega. Znate na pamet leksikon glasbe in glasbenikov v desetih delih? Ja, ampak na 320. strani petega dela manjka tretji odstavek. Znate na pamet vse opere ter Bahove fuge in kantate? Glasba je moje življenje. Ampak vse to je mehanično, profesor. To je hipertrofija identičnega spomina. Vi ne znate peti. Bog se naučuje iz vas. Kaj pa vi? Kaj pa jaz? Shakespeare na pamet ga znate. Samo tisto, kar sem doslej igral, profesor. Pa še za tisto se moram truditi, da ne izgine v pozabo. Sko, jaz pa ne. Ne? Vi se morate truditi, da se česa ne bi zapomnili. Bog naj bo tretira vsakega po svoje. Naglo pa me tretira tega le. Tudi jaz znam Shakespeare na pamet. Celega? Tisto, kar sem slišal od vas. Ali vidite tam gore tisti oblak? Skoraj vas podoben kameli? Za Boga, res je podoben kameli. Zdi se kakor podlasica. Hrbet ima kakor podlasica. Ali pa kakor kit. Čisto kakor kit. Čestitam, profesor. Enkrat moramo odigrati predstavo. Očistno mogoče ni najbolj dovzetno. Ali vidite gor tisti oblak? Skoraj vas podoben kameli? Za Boga! Res je podoben kameli! Zdi se kakor podlasica. Hrbet ima kakor podlasica. Ali kakor kit. Tu se pa nekaj dogaja. Tu pa se nekaj dogaja. Ali pa se tukaj nekaj zelo nenavadnega dogaja. Koliko prstov vidite? Profesor, dajte mi eno tistih neskončnih števil. 3,14512,37.
Zapojte mu arijo, ciljski brivec ali karkoli. O, sole! Zdaj bomo stekli do vrat. Zdaj bomo stekli nazaj. Posluha pa nima. Kaj si jaš, kretin? Na tako mahno, da ti upiska za cinglar. Kaj si jaš, kretin? Na tako mahno, da ti upiska za cinglar. Profesor, dajte mu še eno tistih števil. Jaz bi raje zapel. Pa se ste videli, da nima posluha. Naučite ga logaritemske tablice. Potem pa nič. Potem pa nič. Nekateri pa ne znajo stati po placi. Prvi ničara, izpuljam vam vsak glas posebej. Izpuljam vam vsak glas posebej. Te bom tako mahno, da ti upisko za ciglar. Vrniti mi očara, ali pa vas brca boli, da vas vrže do stropa. Ali pa vas brca boli, da vas vrže do stropa. Rebeka, ne bodi poredna. Čevelček, čevelček, čevelček. No, si izpolnil obljubo ali nisem? Kaj se dogaja tukaj? Poglejte, gospa doktor, poglejte. Dajte mi učilo. Pred nekaj minuto nikot strela z jasnega. Zanima me, kaj bom naredil, če se sprdnem. Profesor, dajte, posekajte enega glasnega. Sprdniti ste žal ne morem. Kako pa se zapomajem varjo? Smem, gospa doktor? Smem, gospa doktor. Dajte, usekajte enega glasnega. Gospod Martin, kaj so se na zadnji dela? Jaz sem papiga po imenu Martin. Kaj kdo reče, to ponovim. Kaj kdo pokaže, to naredim. Jaz sem papiga po imenu Martin. Jaz sem papiga po imenu Martin. Kaj kdo reče, to ponovim. Kar kdo stori, to naredim. Jaz sem papiga po imenu Martin. Kaj pa tole ste slišali? Ne, zdaj, gospa. Prav vprašati gospoda Martina, če bi kdo ste. Niti sama ne vem, kdo sem. Torej bi on, ki niti ne ve, kdo je sam. Jaz sem papiga po imenu Martin. Kar kdo reče, to ponovim. A se ne čuje iz mene? Ne, gospa, kaj se je tako fenomenalnega. A neč, jaz to počnem tukaj že 5 let. In edino, kar so mi do zdaj vsi povedali, je to, da sem zoprna. Gospod Martin, zdaj začel boriti za ponovno človečanje. Edino, kar so mi do zdaj povedal, je to, da sem zoprna. In pri tem boju za človečanje mu je že uspelo doseči prvo stopnjo. Postal je ženska! Ne veri, kaj imaš obračati, preden trdiš, da si zoprna. Poslušaj, gospod Martin je v zelo delikatni fazi svoje bolezni. Zato ne morate obrežiti, da gre bomo učili nobeni prvi pesmi, nobeni procesnosti. Jaz bi ga lahko naučili. Nič česa, obrežite. Dvignite prste in svečano prisedite. Sedamo. Obljuba dela to. Ljuba dela to. Jebite se! Jebite se! Kaj pa tole? Slišali? Bubori, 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 bum! Kaj pa tole? Ste slišali? Bubori, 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 bum! Koga je naučil poševni? Bojim se, da je to krati resnica na ravi njegove spremembe.
Zdaj bomo stekli do vrat. Zdaj bomo stekli nazaj. In zdaj bomo počepnili. Bomo počepnili. In čepeli bomo, dokler nekdo ne reče, ne vstanemo. Ne vstanemo. Čista mimikrija. Tudi zakaj, doktor? Zakaj? Jebite se! Pa zakaj govori takšne grde reči? Če si že vse zapomnil, ga ne bi mogoče naučili kaj lepega? Vala, sestra, povedam se točno to, kar sem hotela povedati sama. Ja, pa ne, ker bi se strinjala z nami. Doktor Bukman, ali ne vidite, kaj se tukaj dogaja? Nasprotno, stojimo pred veliko nevrološko neznanko. Mene zanima priložnost, ki se mi tukaj ponuja. Priložnost za kaj? Jaz ne vidim nobene. Sicer pa je gospod Martin za vas nezanimiv, ukvarjate se z Rebeko. Tisto je manj pomembno, oziroma ne pomembno. Preverjali ste, kar se vam ponuja tukaj. Pobori papiga bom. In kaj se nam tukaj ponuja? Pazite, doktor, enkrat ste že nasedli. Jebite se! Strinjam se. Ali res ne vidite, kaj se tukaj dogaja? Vse vez niz njegove mi jasno so pretrgane. Sedaj pa se izgrivuje novo osebno s posojnim materialom. Z vsem, kar mu pride pod roke. Ampak samo na vides. Sami ste videli, da ne gre za dejanja volje, ampak za čisti odsev. To mogoče velja, pa trebito. Zdaj le bomo stekli do vrat. Bomo počepnili. Zdaj bomo stekli nazaj. Bomo stekli do buburibum. Ustavite. Bomo stekli nazaj. Poglejte, gospod Martin je v akutni mimetični fazi. Čevrček, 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 da bo se vrtilo in vrtilo, vrtilo, vrtilo. Ali vidite gor tisti oblak? Skoraj vas je podoben kameli? V tej fazi je absolutno učljiv, da mi za vse omlači informacije. Potem pa ga naučimo to, kar je že bil. Gospod Martin, podajalec delikates. Zakaj ga ne bi spremenili v nekaj bolj izjemnega? Povejte mu doktor Kitico iz kakšne pesmi. Ne vidim razloga. Prosim, lahko tisto, ki ste povedali Rebeki. Ko bo stara, siva in zaspana, da je muckala v ognju, pri tole knjigo in počasi beri in sanjari o pogledu mehkem, ki si ga nekoč imela v očeh teh let. Ko bo stara, siva in zaspana, da je muckala v ognju, pri tole knjigo in počasi beri in sanjari o pogledu mehkem, ki si ga imela nekoč v očeh teh letih. No, zakaj bi gospoda Martina spreminjali nazaj, da to prvi? Prodajalci delikati se tako ali tudi dovolj. Tudi recitatorju. Mehanično ponavljanje kritično ne pomeni, da ga lahko spremenimo v pesnika. Ne, dobro sedno. Če razumemo metaforično, lahko gospoda Martina spremenimo v karkoli. Ali res ne vidite, kakšna priložnost vam tukaj ponuja? Ne. Poglejte, ta človek je kot prazna posoda, v katero lahko položimo vse. Vse? Vse najboljše. Stvarimo lahko novega človeka. Supermana! Zdaj ne bomo stekli do vrat. In zdaj ne bomo stekli nazaj. To je materijal, z katerega bi radi ustvarili supermena. Zdaj bomo stekli nazaj. In zdaj bomo počepnili. Potreben je razumiti, razumete tega stvari. Absolutno ne pride v poštev. Predužila sem ga bodo delka na to. Zdaj bomo stekli nazaj. To je njegova stvar. Jaz nisem. Še ena zarota. Tokrat hujša od prve. Kaj bi pa izgubili, če bi skusili? Pravico do tega, da na svet še maza razumije ljudi. Kaj pa bi radi dosegli za Božjo voljo? Nefunkcionalen psihološki zvarek, ki ne bi bil sposoben. Ne ljubezni, ne upanja, ne bojazni, ne drugih človeških čustev. Ali dvonožna pošast brez moralno-etičnega samonadzora. Jebite se! Doktor Bukman. Izbite si to monstruozno zamisel z glave! Doktor, ta stvar je preveč enkratna, preveč fenomenalna, da bi se odrekla. Naredila bom vse, kar je moja moči, da bi osničil. Čez moje trupno. In čez moje. In čez moje. Sporočeno mi je bilo nekaj drugega. Govorice neodgovornih ljudi. Veste, doktor Hoffman je edini na tem inštitutu, ki ima
diagnostične kompetence. Ne bi rad nesi plaše turbice na hodnik. Doktor Hoffman. Gospa Marti. Se ne bi rad govorila kot razumna človeka. Očitno je bila pri vas doktor Da Silva. Še nikoli nisem videla tako navdušene mlade ženske. Če lahko različi vsaj desetino tega, kar si je zadala, je naša dolžnost, da ji pomagamo. Naša dolžnost je, da jo spametujemo in s tem pomagamo vašemu možu. Zagotovila mi je, da je moj mož trenutno prazno platno. Človeka je treba še razpariti. Iz njega lahko naredimo vse. Vse najboljše. Gospodična Da Silva mi je zagotovila, da ima moj mož talent. Talent? Je kje pa ga je naenkrat dobil? Spominski eksces ni talent, ampak nevrološka abnormalnost. Vaš mož ni genialen, vaš mož je bolan. Ali me res želite umičiti upanje, ki se je porodilo v meni? Upanje na kaj? Da bom končno dobila moža, na katerega bom ponosna, ki mi bo kaj dal, malo večje obdobje, kot sem ga vajena. Ja, potem bi bilo za vas bolje, da vam doktor Da Silva vzgoji moža nazaj v to, kar je bil. Na kratko, doktor. Podpisala sem izjavo. Doktor Da Silvi sem odobrila projekt. Kaj pa gospod Martin? Dokler ni priseben, sem po zakonu jaz odgovorna za njega. Najboljšem bolj. Zakaj? Ne zato, da bi ga vprašali, ali se strinja s tem, da bi ga spremenili v supermena, ampak zato, da ga vidite in da ga pozdravite, da mu izrazite moralno podporo kot žena možu. To sem mislil, ne? Dokler ni pri sebi, bi bilo to brez koristi. Zakaj ste potem sploh prišla? Mislim, da se razumeva, zakaj. Jaz sem zadnja ovira na poti do tega epohalnega eksperimenta. Starokopitnež, ki hoče za vsako ceno ustrajati pri svojih predpotopnih načeljih. Doktor Hoffman, ne mislite, da ne spoštujem vaših načel? Ja, so pa izredno nepraktična. Z gospodično Da Silvo mi ponujeta dvoj različnih možnosti. Vaša mi žal ne ponuja nič takega, razen tega, da ostane stvari takšne, kot so. Pa se ne gre za to, kaj kdo ponuja vam, gospa Martin. Gre se za gospoda Martina, ki je vaš mož in moj pacijent. Podgane, opice in kunce res zlorabljamo v imenu znanosti, ampak z ljudmi pa tega ne smemo početi. Doktor Hoffman, koliko zaslužite kot vodja tega inštituta? Sestra, plačite torbico, prosim. Gospa Martin se ravno kar poslavlja. Mi da pa ste prišla se stranka. Kaj ne, gospod Martin? Kaj ne, gospod Martin? Brata pri predsedniku sveta strokovnih direktorov inštituta. In kaj je rekel predsednik gospod Martin? Predsednik je rekel, da je gospod Martin ponovno subjekt eksperimentalnega projekta X. In tukaj je pod papirja, ki to potrjuje. Bravo, odlično! Ha! Doktor Hoffman, ker bo tak projekt potekal v okviru tega inštituta, računam na vašo strokovno sodelovanje. Ja, kako lepo od vas, da mi ponujete mesto asistenta na inštitutu, na katera sem že 15 let strokovni vodja! Ponujam partnerstva pri zgodovinskem projektu. Tam, kjer ste vi in dobro, gospoda Zrba. Sploh pa se ne zvolite, ne veselite se prezgode. Svet direktorjev mora upoštevati še moje mnenje. Doktor, plašči to odbizo, prosim. In kaj je rekel predsednik gospod Martin? Predsednik je rekel gospod Martin. Človeštvu lahko pomagamo. Pomagamo celo. Da skoči na naslednjo raven. Naraven, super človeka. Ime tega inštituta bo pisano v zgodovino zlatimi črkami. Predsednik je rekel, popori bom. Zvita prajla s kinavskim nasmehom zmanipulirala okol. In to z nekaj potem.
protezami. Doktor je zelo dober. Rebeka ga ima zelo rada. Doktor je predober, ker pa ne pozna ženske, strašno naumljiva, neuma, pretrna, preponosen, da bi upošteval tako namerni na svet. Pa se doktor zaveda, da bo Božič leta 8025, 25. decembra. Ja mislim, da se, ker Božič bo vsako leto 25. decembra. O tem pa mu ne morem pomagati. Jaz bom doktorja v trenutku spravila dobro voljo. A ne, doktor. Kavo brez smetane, reče stranka natakarju. Pa reče natakar, joj, uprostite, smetane pa nimamo, a bi kavo brez mleka. Doktor, smisla. Daj, Števni, boste vi? Zmeraj na voljo. Kako je zardela in srce je bilo, ko sem izvajeno roko vsega pod krilo. Dovolj. Prav je sram, ste in rado zdaj kot doktor potrebuje tale sluči. Žal mi je, res. Zdaj bom reklamiral nekaj iz Bajrona. Noče več pesmi. Žal mi je, res. Ta hip bom odreklamiral nekaj iz Bajrona. Jaz sem papiga po imenu Martin. Eksperimentalni projekt XXX. Čivalček, kako se je pesala. So delali čivalčki po parkitu. Normalno se je vrtelo, nebo se je vrtelo. Vrtelo. Malo me zanesko. Nič hudega se. Veseli me, da bo nekdo skrbel za njih pomeni. Dovolj! Doktor se odloči, da nas bo pustil. Jaz, doktor, nimam več rad. Naveličal se nas je. A ne, doktor. Čudi mi je še doktor. Mislim, da nas ima doktor še vedno rad, čeprav je to manj pomembno njegovega osebnega ponosa. Moja odločitev je stvar osebne pače. Kaj pa z nami? Ko bo stara, siva in zaspana, premuckala v vanju in počasi beri. Odpri tole knjigo in počasi beri. Odpri tole knjigo in sanjari v pogledu mehkem. Si ga nekoč imela v očeh. Rebeka. To mogoče. Ohranjam čivalček človeka psa. Hvala. Vse ga smemo vrniti lastnik. Doktor, kaj bo z nami? Slovenska civilizacija je dosegla stopnjo, na kateri moramo vzeti evolucijo v lastne roke. Ne moramo več prepuščati s procesom narave. Kaj ustvarijo homo sapiens v zadnjih 20 letih? Svet odpadkov, svetne snage, svet zastrupljenih rek in gozdov in oceanov. Svet brez ozona. Za obstanek in blagobit človeštva je nujno potrebna transformacija človeka v buburi gum. In zdaj bomo stekli do vrat. Tudi če nam uspe ustvariti samo enega človeka. Enega človeka, ki bo dosledno utelešal vse najboljše reči človeštva. Potem nam je uspelo. Res da, da so pri tem... Da so pri tem možne nepredvidene posledice! Kaj je majce tveganja? Pri človeku ti je tako, tako odpisan! Ne bojte, gospod Martin. Poskrbeli bomo, da se vam ne zgodi nič hudega. Doktor nas ne bo zapustil! Doktor nas ne bo zapustil! Doktor nas ne bo zapustil! Hop! Brrrr! Potem pa bi jaš, če nimam dokument nič proti, zgrabi to priložnost in zapevne nare. Lato naj mobile, quantiu nar vento, muta da cento e di pensiero, sempre un...
Listen, limbs that run beneath the moon, beneath the sun. Vajmo sem, da se ti psalam. Kotium Asaf, dei kontirium Asaf. Vaša, o jesenski daš. Hatsu šigure. Hatsu šigure. Pestiš, Alina? Tiger! Zmaj! Kača! Žerjav! Hvala za vašo pozornost, dr. Puhman. Hvala za vašo pozornost, dr. Puhman. Imate morda še kakšno vprašanje? Imate morda še kakšno vprašanje? Gospod Martin. Kako se počutite? Vprašanje mora biti bolj konkretno. Recimo, kako se počutite v tem trenutku? V svojih najtemnejših trenutkih lahko najdemo najsvetlejše zaklade. Gospod Martin, kako se počutite? V svojih najtemnejših trenutkih... Občutki, gospod Martin! Kaj čutite v sebi? Ste žalostni, veseli? Vas kaj skrbi? Se če se bojite? Zaprem oči. Vdihnem. In ko izdihnem, si rečem, moje telo se sprošča. Vse moje skrbi so kroglica, ki potuje skozi moje okončine. Če je temperatura zraka 104 stopinje Fahrenheita, je to toplo, hladno ali vroče? To je natanko 40 stopinj Celzija. Je to toplo, hladno ali vroče? To je 104 stopinje Fahrenheita. Ja, ampak mene zanima... Hvala, gospod Martin. No? To je torej rezultat vašega znanstvenega pristopa. Super človek, ali kako bi ga vi imenovali? Kot človeka, ki je suveren na treh področjih. Intelekt, umetnost in religija. Aha, gospod Martin naj bi postal človek bleščičega uma. Umetnik in svetnik. Nekakšna Mati Tereza v plačah. V grobom, da. Se vam ne zdi, da se ta področja med seboj izključujejo? Kaj pa Leonardo? Se vam ne zdi, da bi bil lahko človek nove renesanse enako ali pa celo bolj vsestranski? Tudi najbolj vsestranski človek lahko ravna samo v skladu s svojimi vrednotami. Doktor Kuhman, vi ste človek brez domišljije. To pa človek je bonežen, pravičen, ne bo goljufal, ne bo kradel. Govori, govori bom. Pa tudi, če projekt popade. Vredno je poskusiti, kaj ne? Zdaj ne bomo stekli do vrat in se z glavo zaleteli v zid. In zdaj bomo imeli uro hebrejščine, potem bomo slikali na akvarele, potem bomo kiparili, potem bomo... No, doktor Kuhman, če kakšen ugovor? Žrte možganskih in nevroloških poškodb. Ko sem bila še majhna, zelo, zelo majhna, čisto, čisto umičkena, je umrla mamica. Mamica. Zelo, zelo majhna, čisto, čisto umičkena, je umrla mamica. V licih so mi tekle solze, debile, mokre solze, slane debile solze. Jokala sem. Ampak ne za njo. Mamica je odšla na toplo, mene pa je zeblo. Meni
je bila zima, hladna kot smrt. In potem umrla ti je mamica in postala srčna babica. Šlo je na toplo, zavedno na toplo. Mene pa je zeblo, mnogo, mnogo let. In potem si plesala, vodi te po bleščečem parketu, tap, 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 tap so potrkavali čevečki. Ne! Kako ne? Pa če si rekla, povalil te je po šumečem listju in nad sabo si videla samo krošo dreves in nebo, vrtelo se je. To je bila moja zgodba. Obljubil je, da me bo odpeljal na ples, ampak ker nisem imela čevečkov, imela sem samo škorlje z vezalkami, težke in oguljene. Nihče mi ni kupil čevečkov, nihče. Ni hotel z mano. Hodila sem zgodbo, hodila sem pesem, hodila sem vse. No, pa. Od najbolj neumnih. No, mi smo tukaj zato, da bi... Pri vas sluha mišljenica strahu in pozira. Ne veste, kako bi se obnašali tukaj, ker mislite za starino mišljenici. No, pa še masti, daj boha, moški ga pa... Kaj pa tole? Kaj pa tole, kaj pa tole? Kaj pa tole? A ste slišali? Reče doktor! Moja depresija je čedalje hujša. Mislim, da bom jutri naredil samomor. Pa reče doktor, mu reče nazaj, a veste kaj? Potem bi vas pa jaz prosil, da bi pa kar zdaj je poravnala. Lahko nadaljujete? Seveda. Kot vidite, ga tukaj za veliko odstopanja od normalnega. To ni čisto točno, a smem? Kasneje, doktor. Tukaj pa sedi gospod, ki bi ga lahko označili kot nadnormalnega. Zasluge za to grejo doktor Da Silvi, ki si je kljub nasprotovanju za neukrotljivo voljo izbojevala pravico do uresničitve projekta Brez primere v času zgodovine in medicine. Gospod Martin? Ustanite, gospod Martin. Gospod Martin je izgubil identiteto. Sem papiga po imenu Martin. Vse, kar vidi in sliši, si zapomnim. Kar kdo reče, to ponovim. Kar kdo stori, to naredim. In potem ste organizirali projekt XXX, da bi gospoda Martina spremenili super človeka. In gospod Martin se je ob pomoči mnogo strokovnjakov spremenil, v česar na svetu še ni bilo. Zdaj bomo stekli do vrat. Kaj pa ne to pomeni? Razgibanje vaje. To so motnje. Časni pac je začetno rado. No, na prvi pogled torej ni težko ugotoviti, zakaj se v projektu XXX širijo govorice, ki nas namirajo znanost in medije. Pa je res vse tako, kot se zdi na prvi pogled? Tukaj poteka še en projekt. Zdaj pa sem odgovoren jaz. Imenuje se zdravljenje pacijentov. Odkar sem jaz prišla, ni vidite, da bi se katerim ostane izboljšalo. Odkar ste vi prišli, se je gospodu Martinu stanje izrazito poslabšalo. In kaj pravite, gospod Martin? Sem tih. Smrt.
Daj, da ni to prsto. Noj dih. Dih. Smrt. Vložite na me brdbiru. Pred kaj vas. Drama kot terapija uporabljajo na mnogih inštitutih. Drama ima to moč, da človeka organizira, da mu preko vloge pokloni osebnost. Gospod Martin je brez lastne zgodbe, brez lastne volje. Meni se zdi doktorjeva ideja genialna. Nisem vas vprašala, stara sestra. Ano, jaz se pač strinjam s tem. Ampak če bi ga videli, kako se Rebeko igra ta prizor Shakespeara. In to za mojih kratka. Mimo projekta, ki ga vodim jaz. Lepo, ampak jaz se s vami projektu ne bom odpovedala. Jaz pa se ne bom odpovedal pacijentu, ki ni bil zaupan. Vi ste ga spremenili v javnega klovna. Njegov obraz je v revijah, časopisih, na ekranih. Potrebujemo sredstva. Edini, ki mi lahko pomaga, je doktor Robert. Saj zite doktor. To ste že enkrat predlagali. In vi ste mi ga čudovali. Ne zaupamo! Vi nikomu ne zaupate! Thank you.
ampak odigrali so ga pa kot pravi profesionalci. In po dolgem postu, praktično 10 let, je spet zasijala neka lučka mlade, da bo mogoče ta odre pa res spet zaživel s temi mladimi, ki je reško, da dobi. Bila to samo muha na tem, da vzgraja. Zdaj izgubimate, pa se rektore, no, tako želim vam tam veliko uspeha, da se še naprej, potem pa bo treba poskrbeti tudi za ta odre. To je pa res žalost, ko treba se, če se bo gledališče v Šmarju bil, potem mora ga odgovor, tako kot gledališče v zavesu. Tal, tako da bomo mogli gledati tudi za to. Ter potem je škoda, da se matrajo, ter potem predstava praktično. Nima izga efekta, kot bi ga lahko gledal. Še enkrat iskreni čestite vsem, pa držite se še naprej. Thank you.